Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji Optim Trader. Danes je 24. avgust in z vami sem ponovno Roman Gomboc. Trgovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti je tvegane narave in ni primerno za vsakega vlagatelja. In dejansko, kot naj bi rekel, današnji dan je še izrazito podvržen tovrstnemu velikemu volatilnemu dogajanju. Tudi danes so trgi odprli izrazito negativno. Kajti bojazen glede ohlajanja kitajskega gospodarstva je med vlagatelji sprožil kar izrazito razprodajo, predvsem na kitajskih borznih trgih, predvsem v Aziji, kar se je preneslo tudi na Evropo. In sicer kitajske delnice so že samo v preteklem tednu izgubile 10% in danes samo v današnjem dnevu skoraj dodatnih 10%. Skratka, ide volatilnost pa in tudi indeksi, ki merijo volatilnost, so izrazito na visokih nivojih. Temu primerno so izgubili tudi evropski trgi. Če pogledamo recimo indeks DAX, samo iz prejšnjega tedna je izgubil nekje dobrih 14%, če gledamo do odprtja danes 16,3% vrednosti. In tukaj se tečaj počasi popravlja, oziroma tak ekstremen padec bo verjetno tudi sledil manjše korekcije navzgor. Pomembno bi bilo, da bi indeks DAX recimo zaključil današnje trgovanje pa naslednjih dneh na 10 indeksnimi točkami, kar bi tudi pripomoglo k neki stabilnosti na delniških trgih in s tem posledično lahko rečemo tudi, da se počasi zadeve počasi umirjajo oziroma lahko rečemo, da bojo mora biti s prebojem na 10.000 recimo tam 50 indeksnih točk dosegle nivo 10.600 ali celo tudi više. Skratka, zaenkrat v primeru preboja na 9760, tam, kjer so dejansko trgi tudi danes odprli, če bi prišlo tudi preboje te podpore, bi najverjetneje videli, kaj ima lahko tudi 9000 ali pa celo nižji nivo in kolikor bi to tega preboja tudi ali pa bo prišlo do naslednjih dneh, se nam obeta lahko izdatnejši potem parec samih trgov. Zdaj, nivo recimo tukaj okrog 8000 indeksnih točk je tudi nivo, ki je ga trg dosegel najnižje pred zadnjo krizo, to je leta 2007. In takrat so trgi začeli tudi popravljati, oziroma ne začeli tisti močan padec na vzdor, oziroma sesutje borznih indeksov. Medtem, ko v tem trenutku recimo ta korekcija v tem primeru še ne znanja na to, ampak kolikor bi prišlo tudi do teh drugih prebojev, se nam zelo hitro lahko zgodi, kajti tukaj bi tečaj indeks DAX-a prebil tudi dolgoročen naraščajoči trend, ki traja vse od leta 2009 in to praktično prav gotovo ne je bilo najbolj z vedika tega mirnosti na samih trgih. Tukaj vidimo dejansko, da je to prišlo tudi v novembru lanskega leta do podobne situacije, vendar se je trg hitro skonsolidiral, podobno velja lahko tudi tokrat. Če pogledamo recimo indeks VIX, bomo kaj hitro videli, da se je tukaj tečaj nekako glede volatilnosti nekje poistovetil z samo vrednostjo recimo v novembru, ta ekstremnen odboj na vzgor, ki je praktično pridobil indeks VIX, če pogledamo iz tele podporne vrednosti, se pravi dobrih 140% in to samo v dobrem tednu dni. Praktično taka rast, če pogledamo tudi daljšo obdobje, recimo vidimo, tukaj mogoče več bolj izrazito, vidimo dejansko, da je tokratni ta odboj izrazitejši. Se pravi nekje v mesecu juliju 2011 je bila zdaj skoraj identična, ampak takrat se trgi tudi izraziteje, recimo sesuli. Tako da zaenkrat mora biti po takšnem odboju oziroma takšni intenziteti je moč tudi pričakovati, da bo zadeva začela malo se umirjati, vendar to ni nujno, da bo to lahko tudi samo še zatišje pred nadatno nevihto, zato je dobro biti pozoren še na dodatne recimo nivoje. Tudi recimo Nasdaq, ki je med vsemi ameriškimi indeksi skoraj največ še izgubil vrednosti, je tudi prebil tale dolgoročni trend navzdol, tudi 200-dnevno drseče sredino, s tem dobil še dodaten pospešek na parec. Sedaj se pobira iz te podpore tukaj okrog 450. Kolikor bi
ta podpora tudi vzdržala, oziroma nekako bi dobil pogon nazaj na vzgor, se bi tukaj lahko tečaj tudi začel počasi ponovno dvigovati. V primeru preboja te vrednosti pa nas čaka lahko dodaten krmočan palec, recimo 7,5 do 8 skoraj procentov, recimo v tem primeru se tam nekje do 3725 dolarjev oziroma indeksov za indeks Nasdaq. Skratka, zelo nevarni nivo je v primeru tega le preboja tukaj. Tudi podobna situacija pri S&P 500, tudi ta je prebil tale nivo pri 1986 točka, tukaj se nahaja pri 1942, vendar zdaj naslednja podpora, ki jo lahko tudi testira, oziroma zaenkrat ta umestni nivo nekaj prida izrazito, bom rekel, stabilen, oziroma nekako daje neko močno podporo na tem nivoju, ampak tukaj okrog 1900 lahko kar hitro preide, oziroma 1850 v zelo kratkem času. Tako da, po mojem mnenju, biti zelo previden iz tega stališča za to vrednost. Tako da, kar se tega tiče, je prej ali slej tudi velika priložnost za nakupe. No, euro-dolar se odraža čisto drugače, oziroma je v tem primeru nekako podvržen močnem odboju, ker ti nekako računano v to, da ne bi prišlo do dviga obrestne mere, tudi se strani Feda ravno zaradi to vrstne situacije, kot se je sedaj pripetila na delniških trgih. Čeprav, ta dvig ne bi dodatno recimo razvejal ali pa se su tudi zaradi tega sam dolar, ampak preboj recimo nad 1.15 se nam lahko pa obeta tudi dvig do 1.22, zato je tudi dobro biti previden iz tega le z tele situacije, kajti s tem dolar kar lahko močno izgublja in prosledično lahko se ta zadeva še dviguje vse do 1.21. Tako da, tudi tukaj tisti, ki trgujete na valutnem trgu, to morate pozorni, sploh v naslednjih dneh. Tudi 200 dnevna drseča sredina je s tem bila prebita, kar ni zanemarljivo. No zdaj, če si pogledamo posamezne delnice, ki so v tem, bom rekel, bliskovitem pacu utrpile kar hude, mogoče pretrese, lahko tako bi se izrazili. In če pogledamo recimo v tej fazi tudi tole situacijo oziroma pri indeksu, oziroma pri delnici Daimlerja, je prišel praktično tudi pod 70 evrov za delnico, naslednja podpora močnejša tukaj okrog 64. Potem morda ta podoči trend traja lahko še nekaj časa, tudi mora biti ten popravek na 70, lahko dejansko privede tečaj vse do 64 ali celo 55, skratka to so te skrajni nivoji. Čeprav postopno dokupovanje na teh nivojih ne je smiselno, pa dobro se je ozirati recimo s ali pa glede na gibanje indeksa DAX-a, kajti če bo DAX zadržal nivo na 10.000 indeksnih točki, to tudi lahko dobra popotnica za nadaljni popravek. Koliko tam ne bi uspel zadržati te nivoje, tudi dober izstop iz teh pozicij. Tudi delnica BASF, ki je testirala prav močno podporo spodaj, se prav tukaj imamo 66, recimo okrog 66, se pravi 66 dolarjev, oziroma evrov za delnico, je ravno dolgoročna močna podpora, to vidimo lahko iz tega le grafa. Preboj bi tudi v bistvu pomenil kar sesutje, se pravi od vrha, če gledamo, to je recimo bilo maja letošnjega leta, do sedaj je tečaj izgubil že 33%, se pravi tretjino svoje vrednosti in samo prejšnji teden do danes je tečaj izgubil dobrih 20%. Skratka, iz tega stališča je to definitivno ključnega pomena, da se to vrstnem recimo situaciji izognemo, oziroma da lahko mora biti tudi to vključimo sedaj v nakup. Praktično vidimo, da je tečaj na tem podpornem nivoju okrog 65 evrov začel narediti špičko, to pomeni, da se je ob odprtja kar zadeva začela z nakupovanjem in tudi seveda iz tehničnega razloga, če se bo, to je že tudi dober indikator za mora biti tam popravek. Če bo popravek uspel tudi do 73, verjamem, da ta preboj pod te vrednosti malo vredno, da se bo zgodil. Kajti v tem primeru se lahko ob obratu trenda na delniških trgih praktično tudi sesuje ta delnica tam nekje do 50 oziroma 54 evrov. To je pa iz tega recimo nivoja dodatnih recimo 16-17% vrednosti.
Potem, če si pogledamo recimo druge delnice iz evropskega trga, tudi Total, delnica Totala, ki velja za izredno stabilno, je bila ravno zaradi tudi tako delniških trgov, kot posledično tudi zaradi samega sesutja cene nafte, ki je danes na 38,8, se pravi oktobrska pogodba, skratka 4% niže. To je praktično izrazito, izrazito nizek nivo in tudi posledično zaradi tega, ker se ohlaja kitajski trg in s tem vse vredno, oziroma nekako pričakuje manjša poraba, in kjer pa je Kitajska ena izmed pomembnejših porabnic nafte in s tem posledično tudi ima pritisk s tem še dodaten na naftna podjetja. Definitivno je ta delnica iz tega stališča še dodatno zanimiva iz strani dividendne donosnosti, kjer je na teh nivojih okrog 7%, in definitivno praktično je 37 morda nivo, ki bi bil za to delnico idealen, glede na zadnji popravek, ki se je zgodil, se pravi januarja letos, oziroma nekako rečemo lahko od novembra do januarja, s tistim popravkom na delniških trgih, je tečaj nekje približno na istih nivojih končal. Tako da ni nujno, da bo se zadeva res znižala vse do 37, tako da če gledamo situacijo recimo indeksnih trgov, takrat je tečaj v bistvu zdaj še više. Tako da glede na to lahko pričakujem tudi praktično nek odboj tudi pri tej delnici in počasno kupovanje, tudi zanimivo tako iz strateške vrednosti same cene nafte, kot na drugi strani zaradi samih sesutja trgov. Potem iz tega stališča je tudi zanimivo recimo Deutsche Bank, ki smo imeli dolgo časa že v samem portfelju. Tečaj je šel izven tega recimo padajočega kanala, s čimer praktično s prebojem, oziroma na 26,5, kjer je zaključil petkovo trgovanje, s tem gapom praktično še to dodatno podkrepil, je lahko v naslednjih dneh, oziroma nekem času padajočega trenja tudi testira danes spodnji nivo okrog 23,6, ker je definitivno zanimiv za ponovni vstop v to delnico. Skratka, dolgoročna nizka podpora, ki je pa glede na korelacijo na sam indeks DAX, je ta zadeva še dodatno bila sesuta. Tako da sej iz tega stališča je morda to za dobra priložnost za dodatne dokupe. Tudi recimo Intel na ameriškem trgu, in sicer ob odprtju trga, glede na negativni scenarij, se nam obeta lahko tudi odprtje okrog 15,7, se pravi na tej podpori, ker praktično velja tudi ta delnica verjetno za kar izdatnejše nakupe. No, če pogledamo recimo indeks DAX, je odprl nekje okrog 3% v minusu, sedaj manj kot odstotek v minusu, tako da tečaji so že od samega odprtja pridobili dobra 2% vrednosti. In če se bo od odprtja ameriškega trga ta trend še nadaljeval, tudi lahko pričakujemo kar dobro stabilizacijo samih delniških trgov. Tudi Tesla je podvržena temu negativnemu trendu. Tudi tukaj je nekje cena ob odprtju okrog 220, kjer je tudi vmesna močna podpora. Seveda ta preboj bi lahko tečaj potisnil tudi do 200 ali celo 190 dolarjev za delnico. Vendar, kot rečeno, zato je dobro spremljati indekse, in če se lebo, ker se dost korelativno gibljajo le s tem, vendar s tem prebojem po 220 je definitivno smiselno izstopiti pozicije, ker ti bomo imeli prav to potem vstopno točko, ponovno lahko priložnost na teh nivojih. Kolikor se tečaj bo začel tukaj odbijati, pa lahko to ponovno izkoristimo za dodatne nakupe. Podobno tudi SolarCity, čeprav je bila delnica, ki je največ izgubila v Nasdaqu v petek, praktično tale preboj pod 46 je totalno sesul delnico, in zdaj glede na to, da to podjetje neke podpore vmesne tudi na teh nivojih praktično nima, se nam lahko zgodi v najslabšem možnem scenariju padec recimo tam nekje do 33 dolarjev za delnico, to je dodatnih 18%. Se pravi, če bi se recimo trgi dodatno sesuvali, lahko pritisk na to delnico še toliko izrazitejši, glede na ta scenarij. Trenutno se tečaj v pretrgovanju giblje nekje na 39,4, že je bil tudi niže, se pravi nekje na skoraj 38 dolarjih.
praktično na tem nivoju to v bistvu, se pravi nekje na teh nivojih, se bo tečaj nekje odprl in lahko dejansko upamo, da dejansko pride nazaj nekje do 47. Pomembno za nadaljevanje trenda bo pa tukaj pomemben preboj nad 46 dolarjev za delnico, da bi lahko nekako pričakovali ponovne močne rasti. Če pogledamo recimo tudi v tem primeru 35% malec in to v nekaj manj kot tednu dni. Toliko mora biti za danes, verjetno bo volatilnosti še v prihodnje izrazito veliko, glede na tako močne sunkovite pace, vendar brez kakšne pretirane panike zelo dobro najprej preveriti, kako se gibljajo sami indeksi in te lahko indicirajo tudi dodatno sesutje in zato tudi prevelika izpostavljenost ne pride upoštev v naslednjih dneh. Lep prijeten preostanek dneva in lepo zdrav do naslednjič, nasvidenje.